V ZDA o tem, kdo bo zmagal na predsedniških volitvah, ne odloča število glasov posameznih volivcev, ampak število glasov elektorjev. Tudi elektorji pa so politiki, ki jih izberejo volivci. ZDA so sestavljene iz 50 zveznih držav. Vsaki državi pripada določeno število elektorjev. To je odvisno od števila prebivalcev posamezne države. Tako ima na primer Kalifornija 55 elektorjev, Aljaska pa 3. Vseh elektorjev skupaj je 538. Na volitvah volivci oddajo svoj glas za predsednika. Tisti kandidat, ki dobi več kot polovico vseh glasov v določeni zvezni državi, torej večino, pa je tisti, za katerega morajo elektorji v tej zvezni državi oddati svoj glas. Ker je večina ljudi na Aljaski izbrala Trumpa, morajo vsi trije tamkajšnji elektorji glas oddati zanj. Na predsedniških volitvah tako zmaga tisti kandidat, ki zbere več kot 270 elektorskih glasov. Letos je sicer Donald Trump dobil manj glasov volivcev kot Hillary Clinton, a je zaradi opisanega modela volitev zbral več elektorskih glasov, tako bo postal predsednik države. Čeprav že zdaj vemo, za koga morajo elektorji glasovati, ker so tako odločili volivci, bodo svoj glas uradno oddali šele 19. decembra. 6. januarja pa bo predsednik tudi uradno razglašen.